Poi facendo z Evo Matjaž, kakšne rešitve menite, glede na vse slišano, torej od izkušenj sindikalizma do tudi načinov izgrajevanja socialne države oziroma recimo univerzalni temeljni dohodek, kakšne rešitve menite na podlagi teh izkušenj, ki ste jih dobili s tem v bistvu ogromnim vzorcem kulturno-kreativnega sektorja, da bi bili oni v bistvu ti ljudje pripravljeni zahtevati in se zavoljo njih tudi organizirati? Ja, mislim, vem jaz, mar se kjero stvar še prej, smo to raziskavo delali, v smislu tega, da smo bili zelo terenske, ne so vaš čas delali z ljudmi v prostoru, kot tako naprej, da se tam prihaja. Ampak ravno to smo se pogovarjali med pauzo, ne. Kaj je v našem sektorju problema? Ne, mi v grede tudi prevajalci recimo sodijo notar in tukaj je Evgenija, kako se je Evgenija, ne, govorila. Je to meni taka klasična zgodba, ki jo lahko deli en prevajalc, na drugi strani se bo dogajal to eno grafičnemu oblikovalcu, lahko da osmo dobro in tako naprej. Problem našega sektora je to, ne, da na nek način grozne so meni, da se slišati težave recimo trgov, ampak se rečem, one so vsaj na nek način v isti poziciji. Ja, ne. Problem pri nas je recimo ta, da imajo vsi, da so delavca tako različna, da imajo različne statuse, da predvsem delajo vsak za sebe. Nekak, jaz rekel tukaj, ne, velik delal asociacija recimo samo za poslednje v kulturi, ampak spet dela samo samo za poslednje v kulturi. Ne. Kot smo povedali, pa se je to veliko bolj obsežen in tudi različne tipe delavcev. Tako da meni se zdi, da je pa nas smo na točki v sektorju, ki se mora najprej ljudje začeti prepoznati med sabo, ne, kako je čez status, ki ga imajo, kako je čez poklic, ki ga imajo. Ne. In to se meni zdi, da smo mi na tej osnovni točki. Ker meni je bilo smešno, recimo, mi smo delali pred tem, smo delali, smo imeli en projekt za leta 2018-2019, ko so me ljudje, ko so bili v prekarni poziciji, so prišvali, ja, kdo pa so prekarci, a ne? To, da se mi zdi, da ja, ne, grozljivo, ko se rečeš, ja, pa, gledaj, to je tvoja pozicija, a ne? Ampak tudi na nek način imamo tukaj težavo, a ne, da me najprej treba priznati tudi to, da si ti v slavi poziciji, a ne? Tudi sem začela zadnjič razmišljati, a ne, kaj je največji problem, da se, da pri nas, recimo, leva stranka, pač imamo edino, da sem govorim o tem, da bi res rekel, pristno leva stranka edina, zakaj ne poseže tega odstotka? Se mi zdi, da se moramo najprej priznati sami sebi, kje smo, ali, ker še vedno nas filajo s tem, da boš pa upravičen do nečesa boljša. Ne? In priznati, da mogoče pa ti so da še tudi 99, pa da nimaš nobenega potencijala, da boš en odstotek, je prva stopna. Tukaj jaz mislim, da v našem sektorju še moramo. Kaj še ne, mislim, joj, kako bi bila jaz vesela, da bi se lahko pogovarjala o nekaj primernem sindikalnem organiziranju na tej točki, pa nismo tukaj še. Torej, menite, da bi recimo to, kar imamo med predlogi, tudi glede pač reprezentativnosti sindikatov, da bi se vključilo tudi vse netetečne oblike dela, da bi recimo to lahko bil ena točka združevanja ali pa recimo minimalna urna postavka za netetečne oblike dela. Ja, seveda. Ne. Recimo, ravno preden sem odhajala na to konferenco, smo imeli en spor, pač smo odrej naših teh, recimo, bil je ponujen nek natečaj, pokovalcev arhitektov, ne, kjer ne bi v bistvu tisti, ki bojo dobro delali delno z osnovo, ne, povabljeni k sodelovanju v projektu s podjetjem. Je pa to, ne gremo se pogovarjati, ne prej smo posmenili to debato, samo enkrat gremo se pogovarjati v osnovah, ne, in to v bistvu inštitucija, ki nekaj zagovarja na ustvarjalce, pa mogu tak natečaj, da ne daš druga kot obraz. Meni je to noro, ne, gremo pač pogledati, da ni detalj, ni samo umevno, da boš, ne vem, vložen čas plačal, kot se zagreja, ne. Ne, ti dej tvoji grejo, tvoj koncept, ki ti bo vzel mogoče en teden, tako kaj Evgenija rekla, da veliko več tukaj te desne strani, potem bomo pa mi presodili, da je ta tvoj vložek dobro. Ne. In sem napisala v tej debati, ko sem se prav pričkala, so rekla, hej, a ti en od odvetnika tudi zbereš na podlagi osnutka pogodbe.
A več član taj dogor odvetnih knjegov, zdaj mi je odvetno plačan. In v tem ustvarjalnem sektorju se pa zdi, da so vsi te idejni koncepti kar zaston. Ogromno imamo nekih težav, ampak se mi zdi, da se je najbolj treba začeti odkrito pogovarjati. Ljudje se pa bojijo sploh izreči za žadeje, ker so to. Potem so pa tako, ok, če bom kaj rekel, tako kar rekla Evgenija, kaj bom spada težavno, da si bom zaprla vrata za nek potencijalno nasleden posel. Tako da, strah je itak, mislim, da prvi problem, ki ga imamo sploh, da lahko pridemo nekaj dve. Tako da te delovke, tako, ki se vedno delo izjemno hladno. Mislim, tudi kakor sem imela sama izkušnja, mislim, čast jih spozna, pa resnično sem lahko pritrdim. Zdaj, načela sva že zdaj v bistvu neke te zmene oziroma zmešnjave okrog identitete ali pa imenovanja tovrstnih delavcev. Ker ne boš nujno vedno dobil človeka na svojo stran, če mu rečeš prekarc, ne boš ga niti dobil na svojo stran, če mu rečeš delavc. Včasih samo, če je ustvarjalec, če je freelancer, svobodnjak, če je samozaposlen, če je podjetnik, tako da v bistvu že sam na terenu je ogromno težav vse. Potem pa bi nadaljevala z dr. Majo Breznik. Tudi v sami teoriji ni čistega strinjanja. Veliko različnih konceptov oziroma pojmov znanstvenih oziroma teoretičnih se uporablja za opisovanje. Vse to, o čemer govorimo danes, torej vse te oblike dela. Tako da bi vas vprašala, kako to, da ste se odločili za koncepte, ki jih sami uporabljate. Torej, kako so vas prepričali in zakaj se mogoče izogibate drugim? Se nisem jaz tista, ki rada dela koncept, čeprav je to naša služba, če bomo na produkcije novih konceptov. V bistvu je druga stran tista, ki ustvarja koncepte. Čez poletje sem napisala objavljala v sobotni prilogi dela en članek konec univerzalnih delovskih pravic zmaga pravnega fetišizma in tam sem opozorila, kako je se obravnavala problem navideznega zaposlovanja, o katerem je opozarjala že mednarodna organizacija dela, opozarjala že v 80-ih letih, da gre za prikrite oblike dela in da jih je treba čim prej, ki so v bistvu dejansko nezakonite, da jih je treba čim prej odpraviti. Podobno je Evropska komisija najela francoskega pravnika in novo skupino Alena Sopioja. Odlično knjigo ima tudi Filadelfijska deklaracija, ki je šla od njega, od pri založbi CF in je zelo priporočal v branju. In ta komisija je ugotovila konec 90-ih, 80-ih let, nekaj takega, da v večini evropskih držav je navidezna samozaposlitev nezakonita, pač če je po branju zakonov, in tudi, da je treba, da edino sredstvo je ničelna toleranca do teh oblik dela. Potem se je pa vključil Evropska komisija, socialna pogajanja, mehčanja in tako naprej, in so prihajali različni koncepti, ekonomska odvisna oseba, zato, da se jim ni priznal delovni status, ampak da se jim je dal samo delno neke majhne drobtinice s te mize, in zato, da so služijo kot rezervna armada tistim, ki so uspeli ohraniti za polno zaposlitev. Skratka, na druge strani se nam ponuja vrčas nove koncepte. Mi moramo te koncepte zavrniti, ker te ljudi so pravičeni do statusa delavcev z vsemi temi pravicami, ki pripadajo zraven. Jaz sem poskušala v svojem prikazu predstaviti, da ni več problem samo prekarizacija, temveč deformalizacija in da to se to spodnašanje pravne države ne dogaja od lanskega leta naprej, ampak se dogaja že 30 let. Če se jemlje delovskih pravicah univerzalnost, se uvaja nezakonitost. Država in drugi institucije socialnega dialoga sodelujejo pri tem. To je treba ostavka pri zahtevah ni drugega kot biti skrajno radikalni v tem. Pa tudi staromoden, veliko tudi raziskovalce nam bodo rekli, da ste staromodni. Stenbeck recimo bo rekel, da jokanje za laborizmom, nekdanje so zgolj solze nostalgiko. Ampak to so korenine univerzalnosti delovskih pravic.
ko ste ravno omenili ekonomsko odvisne osebe, bi seveda spomnila, da tudi ena od naših zahtev je ta, da se jih, kar se tiče plačila in prispevkov, obravnava na ravni, ki je primerljiva z zaposlenimi v določenem podjetju. Tako da, recimo, tukaj smo se skušali zavzeti tudi na splošno, da se skuša spodbuditi samo uveljavljanje statusa ekonomsko odvisne osebe, da v bistvu bi nekako obvezali podjetje sama, da obveščajo vsakoletno vse svoje pogodbene sodelavce o tej možnosti, ali pa če se najde tudi še kakšen drug način. Torej, za predloge nadaljne smo vedno tudi podprti, če imate kakšne. Bi se pa premaknila še k doktorju Srečo Dragošu. Zdaj, procesi prekarizacije oziroma te nasplošno raste hkrati revščina skupaj s tem, ko se pač manjša varnost pri delu. Obenem se pa usporedno dogaja ta razkroj socialne države, ki ste ga preopisovali. To seveda ni naključje, da je to usporedno in me zanima vaše rada, mislim, nekako razlagamo tega, zakaj to ravno se upada in kdo ima nekaj od tega. Ne? Ja, splošna razlaga je ta, ki velja tudi za Slovenijo, samo skoraj z neko razliko, da smo mi še malce bolj ilustrativni, ker nam ne bi bilo treba. Splošna razlaga je v tem, ne? Dobro, zdaj bomo o teh globalnih, ki to ni vzrok, ampak je samo dodatna začimba k tej tragediji globalizacije, ne? Zlasti ta novi val, recimo v 70-ih naprej, ki je vse pospešil. Ampak problem je, da socialne države nekoli zlasti v Sloveniji nismo imali resno. Čeprav paradoks je, da smo ravno mi imeli recimo teoretika, ne, Gosarja, ki je izumil koncept socialne države takoj po prvi svetovni vojni, in to detaljno elaboriral hkrati z Skandinavijo. Sam za kakva pa nismo mi skandinavske države. Ne? Tudi ko imamo, ko smo si do vzor postavljali, da smo vedno rekli Švica, ne? Mislim, smo pa za ideal takrat. Zaradi tega, ker Skandinavci so imeli kontinuiteto socialdemokracije, socialdemokratskih vlad, zelo banalni. In zaradi tega so uspeli ne samo afirmirati, ampak tudi dodelati in obdržati in narediti skoraj kot stoletno kontinuiteto socialne demokracije. Mi tega nikoli nismo naredili. Tudi socializem je imel okrog socialne države, to se ne ve in se, bi rekel, pometa pod preprogom tudi na levici. Socializem pri nas, v Jugoslaviji in tudi Slovenija, je imel rušilno agendo okrog socialne države, pač po tem avtomatizmu. Če smo socializmu, potem zakaj bi imeli neke posebne aparate za reševanje revnih in tako naprej, vse socializmu ni izkoriščanja, oziroma kar zdaj ne bo to, kar reševamo probleme v tem prejšnjih let iz drugih svetovnih vojn pa take stvari. Socializmu imel agendo razgradnjo socialne države in sploh vsakešnje države. Zraven imaš seveda eno partijo in to je to. In mi smo to nadaljevali tudi od leta 90 naprej, razgradno socialne države. V praksi, vse takoj počujemo, da bo jasen, razgradne socialne države se pa najbolj učinkovito vrti takole, ne samo s temi ekscesi, kot jih imamo, da vzameš recimo pravice, seveda te prvo tisti, ki se ne morejo upirati, to so pa ravno taki prekarci in pa seveda uporabniki oziroma upravičenci do socialnih storitev. Teh je zelo malo, recimo tisti, ki so v revščini, do transferjev. Tem je zlahka niža transferja. Še večji trik razgradna socialna država je, da jo potrebiš ekonomski. Socialna država s svojo osnovno, obrtno, temeljno socialno mrežo, ki naj bi brez tega socialne države nekaj naj bi varovala ljudi, da ne padajo v totalno revščino, ko se dobije službo, da so stari in tako naprej. To mrežo začne uporabljati za zbijanje minimalnih mest. Pravi, čim nižji transferi, da ne rabiš povečevati minimalne meste in s tem zvezi ostalih
dogodkov in delovskih pravic in to funkcionira. Zato smo mi zadnji stari. Od začetka 90-ih tisto, kar je bilo implicitno, če ste res brali, dobro brali, kar delali, ste to videli, drugače pa nekak niste. Ne? Ampak je bilo to že tam prisotno, torej razgradnja socialne države. Bolj ko se bo samo upravljalo in uveljavljalo, manj bomo imeli razloga govoriti o posebni socialni, posebni ekonomski državi in tako naprej. Na koncu na to država, ki bomo vsi samo upravljalci. Vzgojena država, tako je. In od osamosvojitve naprej smo pa to, kar če rečemo socialni sektor, socialna politika, podredili ekonomski in to smo zdaj. Ne? V resnici bi morala to razmerje biti ta problematika pred, dejansko je pa ekonomska cilj, vsi vse ostale politike pa temu sledijo. To je temeljni problem. Torej, rešitev je boj za staro pravdo, ne tisto izpred leta 90, ampak tisto od 19. leta naprej, kjer so se že delali nastavki za izven koncepta socialne države. Brez tega ne bomo nikamor prišli. Plus, to pa vedno poudarjam, to kombinirati z univerzalnim temeljnim dohodkom. Ampak še pa drug komentar na to temo mogoče? Jaz bi se strinjam z srečo. Nekaj bi sam povedala, ker sem že starejša, pa sem otroštvo preživela v socializmu, ne? In sem tudi iz okolja, ki je bil zelo reven, tudi iz take družine, in na tistem okolju je poklicna šola maksimalna, ker si otrok lahko želel, da bo največji uspeh v življenju. In mi je ravno ta socialna država pomagala meni in sestri, da sem uspela vedno dokončati študij. S štipendijami. Nikoli mi ni bilo treba niti pomisliti na študentsko delo, razen med poletjem za kakšen priboljšek. Naj študentskega dela niti na pamet ni nikomu prišlo, da bi to zahteval, ker je bila naša naloga, da študiramo. To je bilo naše delo. Tako da bi sam to popravila. To je bilo v 80-ih letih, se pravi že v razkroju, v času razkroja socializma. Univerzalne temeljne storitve smo imeli dobro razvite. Centri socialno delo, torej glavne inštitucije na tem socialnem področju, ena od najbolj naprednejših inštitucij v Evropi. Zdaj jih razsuvamo že vseh 30 let, intenzivno v zadnjih nekaj let. Univerzalne temeljne storitve plus UTD domače zadevo rešimo, pa seveda pritiskom smo. Andraž, preko si se pravo omenjal te izlete, zdobrečeno po Sloveniji, po poslovalnicah za pridobivanje članov sindikata. Me močno spomnil na to, kako so toto gibanju člani hotel po Sloveniji po praktikah, recimo, ko so se v bistvu spravili združevati oziroma sindikalizirati samo zaposlene, ki so delali v praktikah. Pa se je tisto izkazalo za precejšen zalogaj. Zanima mogoče od vseh vaših strategij, ki ste jih zdaj tudi v praksi preizkusili, kako misliš, da bi se jih dalo aplicirati tudi na bolj neke te bežeče skupine oziroma oblike dela, ki jih je težko zagrabiti in težko dobiti na eni lokaciji, za razliko od recimo živeljskih trgovin. Ja, težko vprašanje. Mislim, te, ki se ti izpostavlja, so več še bolj razpršene, kot so same trgovke v trgovini, ampak še v drugih podjetjih. Vsaka je sama na svoje trafiki, zelo težko jih je na nek način povezati, zelo težko jih ustvarja ta nek kolektivni duh. Jaz bi rekel, da je ključna stvar tukaj zaenkrat, vsaj za te tipe delavcev, ki so res v takih najbolj, ki so na najiskanji liniji te prekarizacije, prva stvar je neka solidarnost bolj organiziranih delavcev in delovka. To pomeni, da se omejuje, pa kritizira mogoče neke ekonomizme določenih sindikatov, pa poklicnih skupin, ki se borijo samo za svoje dobro, recimo, in ne odpirajo teh širših vprašanj, sveta položaja socialne države, ki smo prej govorili, tudi položaja vseh delavcev in delov še posebej v tistih najbolj prekarnih situacijah. To se mi zdi prva stvar, da se da izpostavlja na dvigovanje teh minimalnih standardov.
na drugi strani pa, pa mogoče z neko raziskavo pa je videl dejansko, kako bi se pa dali do te delce, ker se sem tudi pozitivne prakse, recimo za Voltove pa Uber delce, kjer se da mogoče najdete načine, da se jih poveže. Ključno je, da se tukaj najde delce, ki so planirani po prvem, potem to ni vedno možno. Mi smo poskušali v Hoferju, recimo na drugi strani, prodreti za sindikatom, pa nam to ni uspelo, ker enostavno tam kolektiv ni zagrabil na ta način, pa postavljajo pač individualni čani, tisti, ki so in uporabljajo pač te storitve. Zdaj, tukaj lahko učimo različne razloge, zakaj bi tega ni uspelo. Teh poskusil verjetno še, mislim, še spomnim, da mogoče Svobodni sindikat, ki se je poskušal tudi raznašalce časopisov, tako da ja, te poskusi so hvale vredni in pomembni, treba njih opozarjati, poskušati spraviti javnost njihove zgodbe, njihove situacije in predvsem potem krepiti reko neko to delovsko solidarnost, tako kar na eni strani v javnem sektorju, vemo, da je tudi en kup deleža outsourcenih delov in delovcev, je sektor plačna skupina ena, ki je v zelo težkem položaju, da se vedno dviguje vsadka tudi njihove standarde v teh kolektivnih pogajanjih. Tako da ja, na eni strani je pomembno, da se nasplošna organiziranost delovstva krepi, ravno zaradi te solidarnosti, pa da se tudi vsadka modalna prekarizacija vpliva tudi na redno zaposlenje, na vse ostale, na poslušanje položaja vse, tako da smo skupaj v tem in treba najdeti solidarnost na govor. Hvala. Bi na te točke imel še dojst čistva vprašanja, ali pa komentar. Potem bi zaenkrat še samo vse nakratko vprašala, kaj bi bil vaš nasvet za gibanju in sorodnim organizacijam za naprej pri naših podvigih, kot ste jih nekako razumeli, torej kot sem jih opisal, je to predvsem vsaj zaenkrat oblaženje posledic prekarnega dela, na dolgi rok pa tudi, mislimo, mimo trenutnega sistema. Recimo lahko pri Evi začela. Jaz mislim, da upravljam to tično delo in da ne odnehate nekaj mesecev, da je to, da ostajaš leta in ob slabšem vseh pobojih in večjih pritiskih se mi zdi, da je to zelo pomembna naloga. Ampak, ne vem, meni se dela to mogoče, se mi zdi, ali imate glas, zato da lahko prodate dosti nekaj njih skupno napravi. Ja, in da nas tukaj da se različne za rokavne in da probamo pač storiti glave, ne? Ker tukaj se mi zdi, da, ne vem, jaz vidim, da recimo v našem sektorju imamo ogromno dela za upraviti in treba se tudi vprašati, kdo je tisti, ki bi mogel to delati, da tudi mentorstvo iz naše strani, da se mi zdi to zelo pomembno. Ker se CD tiče, mislim, super, že tako sodelujemo na različnih nivojih in upam, da bomo še. Pohvalil bi to, mislim, našo ustrajnost na teh tem in zdaj, ker je to res nekaj kontinuirano delovanje, da se te odpirajo, tako da tukaj je to absolutno pomembno. Se pa da bomo skupaj najdeli še kakšne konkretne projekte. Ena aktualnih tem je zdaj vsekakor ta situacija z dolgotrajno oskrbo, na delu se razvija privatizacija, komercializacija, ki bo na splošno vplival na položaj vseh. Na vseh imamo nekako svoje starejše doma, tudi bomo enkrat stari in je tudi ena tema, na kateri se mi zdi, da lahko se gradi neka široka koalicija različnih organizacij, delcev, uporabnikov, vseh nas, ki na eni strani mogoče predšolsko vzgojo, rečemo dobro razvito, je pa ta del, ki je res podhranjen, vpliva na učinke prekarizacije na vse nas. Tako da pozdravljam delo gibanja in pa da bomo še naprej aktivno se zavzemali za izboljšanje položaja za svet. Ne vem,
Ta slogan od 60-ih let mi je še vedno najbolj všeč. Budimo realni, zahtevajmo nemogoče, ne glede na rezultate, ki jih je proizvedel. Mislim, da blaženje posledic ne pridemo nikamor in da te to drugoj strani, ki je v ofenzivni, to razume kot podpiranje statusa quo in pomeni vedno ne korak naprej, ampak dva nazaj, da je treba biti vseeno bolj radikalen v teh predlogih. In tiste, ki smo prej slišali, mislim, da bi jih še malo zaostril. Ja, tudi jaz se tam s tem strinjam, da bi pa še to dodal, ne, da sprememb pride takrat, kadar se dovoljšen pritisk civilne družbe skombinira z dojemljivostjo oblasti, govorimo o državnih oblastih, ljudje, ki je tu. Eni so tako, tudi drugače, z njimi je tako kot s cerkev, oni grejo na poter, lahko gredo. Tudi, če imajo proste roke, pofurajo vse, vendar so tudi prilagodili. Podjetniki ne bodo šli menedžerji s transparenti po ulici, da bom spigrat, oni se tako prilagodijo, tako da je ključna tudi država in pa civilna družba. Zdaj, samo eno brez drugega ne gre, je premalo, samo drugo, tudi če imate prosvetljene politične lige ali tako prosvetljeno organizacijo, brez pritiska civilne družbe se nič ne zgodi. Tako da, zdaj, te kombinacije se pa delajo, pritisk od spodaj pa dojemljivost elit z vsemi mogočimi načini, kje je razlika in še ne. Ker to so abstraktni koncepti, med blaženjem posledic, pa recimo odpravljanjem posledic, pa resničnim spreminjanjem, ne, izkoriščanja kapitalizma in tako naprej. Bolj ko gledate konkretne primere, ta razlika v teh pojmih zgledi. In zelo hitro padete na pinto, da rečete, ah, to je samo blaženje nekih posledic, pustimo to, ni pomembno, treba je se ukreniti samo radikalnejših ukrepov. To je napačna pot. Ravno tako, kot je obratno napačna pot. Tu smo radikalno, ne, kapitalizm, pa je skladišče, ne bomo se sami prvi konkretno žrtve meniti. Vse je to potrebujemo, ker se te stvari se štegajo. Tako da, mislim, revolucionarno je ravno tako, kot, mislim, če razstrelite državo in zrušite kapitalizem, ravno to je revolucionarno, če hodite od kioska do kioska in nagovarjate prekarne delavke. Ker ceno tega vidite takrat, vključno z vašim delom, ne, vidite takrat, ko si predstavljate, da si predstavljate, kaj bi se zgodilo, če vas ne bi bilo, vaša organizacija. Kaj bi se zgodilo, če ne bi nobenega blok, ki bi šel tam iz kioska do kioska do kioska ali pa lidlovske delavke čakati na konci zmene za vse. Potem da je vrta, da je naša informacija. Kaj bi se takrat zgodilo? Tiste pa res umo, črno utopijo, zastav. Brez tega ne gre. Ja, samo eno stvar, ki veliko pozabo povejo, da se mi zdi bistvena, ne, da bi se mogel znati prav prešteti. Ker cimo, ne, ena taka stvar, ki se mi zdi, da, ok, pogodbeni delavci, tudi tako se pozdigo, sploh ne veš, kukih je. Potem se vedno operiraš s to številko samo za poslednika, ne, ko imaš mota pa še kmete, pa to pa ti se zmira okrog 100 tisoč. Ampak kar jaz vidim iz prakse, je pa to, ne, da ima lahko eno osebno družbo, ne, del, ali pa, ne vem, eno osebni zavod, da bi lahko ustanoviti brez kapitala, recimo tako. In te ljudje so čisto na isto. Tako da se mi zdi, da na to, ko govorimo o teh 100 tisoč delavcih, jaz mislim, da bi zlahka govorili po mojem krat dva, ali ne vem, govorim iz glada, se mi zdi tako, da je množica veliko večja, kakor se prikazuje v statistiku. Hvala za vse pripombe, vsekakor se strinjam tako z radikalizacijo, kot pri določeni meri vztrajanja pri temu, da se sploh omogoči prekarnim delavcem, da se ukvarjajo ne samo z vlastnim preživetjem, ampak tudi političnim bojem v prostem času. Tako da bi na tej točki, če ni drugih vprašanj, bi zaključila. Tako da najlepša hvala vsem govorcem, ki ste prišli, hvala vsem obiskovalcem in lep večer še naprej.